Kočevje je doletela dobra novica. Za projekt Kogeneracija bodo prejeli iz evropskih sredstev 10 milijonov evrov. Projekt nam je podrobnejše predstavil župan dr. Vladimir Pribilič. Tako je, kot verjetno veste, vsi projekti, ki so bili prijavljeni na Evropsko komisijo, so šli na evalvacijo na Evropsko investicijsko banko, kjer so strokovnjaki zelo podrobno pregledali vse prijave, ki so prišle ne samo iz Republike Slovenije, ampak iz vse Evropske unije. Republika Slovenija je prijavila v ta program, tako imenovan NER 300, ki se bo financiral iz prodaje kuponov zaradi obremenjevanja s CO2-jem. Ta NER 300 je potem pobral vse te prijave, bile so evolvirane in iz Slovenije vse tri prijave ovrednotene, sprejeta in potrjena je bila prijava iz Kočevja. In to smo dobili tudi uradni dopis iz Evropske investicijske banke. Politika financiranja teh projektov je naslednja. Približno polovico denarja, za katerega smo projekt prijavili, se financira iz nepovratnih sredstev, neposredno iz tega programa. Ostalo polovico seveda si moramo zagotavljati sami, zato pa smo v ta namen že predhodno se povezali z dvema najpomembnejšima gospodarskima akterjama, to sta bila Melamin Kočevje, ki je udeležen v tem projektu kot odjemalec in investitor v tem smislu, ter podjetje Grča, ki je udeležen v tem projektu kot dobavitelj lesne mase. Z obema podjetjema je bila podpisana pogodba o nameri in sklenjeno dogovor, po kakšnem ključu bomo zdaj zapolnili tisto vrzel 10 milijonov, ki jo moramo zagotoviti sami. Skupen projekt je torej težak 20 milijonov evrov, od tega bo polovica zagotovila Evropska unija. Kočevje ne bi si pomagala tudi SID banko, začetek del je predviden že za letos. Gre za pilotski projekt. V fazi dogovorov s partnerji so podpisali že pismo o nameri s podjetjem Grča, saj si želijo konkurenčnih cen. Je pa tudi občina Kočevje sama, trenutno lastnik 4000 hektarjev gozda, predvideno je, da bodo imeli po ureditvi vaških skupnosti še dodatnih 3000 hektarjev gozda. Letno sedaj posekajo nekje 12000 kubičnih metrov, kar pomeni stabilno zagotavljanje lesne biomase. Morda je trenutno najbolj problematična le še sama lokacija za izvedbo projekta. Lokacija je že rezervirana. Ta lokacija je predvidena v neposrednji bližini romskega naselja, to je tista zgodba, ki smo jo že načenjali, se pravi, to romsko naselje bo potrebno premakniti iz te lokacije, zaradi tega smo tudi že obiskali to naselje in se z njimi pogovarjali na kakšen način. Moram reči, no, saj po teh vseh zagotovilih in pogovorih, ki smo jih imeli, da ni problema, da ta preboj se lahko zgodi, da se premaknejo in zdaj skupaj iščemo, kam bi jih premaknili. Dan danes vsak evro pride prav. Če govorimo o 10 milijonih, pa še toliko bolj.